Četrtek, 5. novembra, ura je 16 popovdne. V zadnjih dneh so avstrijski organi v sprejemnem centru v Špilju, torej Špilfeldu, postavili nekaj dodatnih kontejnerjev z WC-ji, pa tudi nekaj manjših šotorov. Vse kaže, da bodo še več, kajti tukaj so na tleh konstrukcije, takih manjših šotorov kot je ta tukaj, ki bo verjetno služil za kako skladiščenje hrane, živil. Torej. Po prvih ocenah bi človek dejal, da je center v Špilju, Špilfeldu poln. Nič pa ne kaže, da bi se odvijal odhod avtobusov iz Špilja proti Gracu. Tudi zato so, to je že ustaljena praksa zadnjih nekaj dni, migrante, begunce v nikogaršnjem delu zemlje, torej med našim centrom v Šentilju in tukaj v Špilju, preprosto zaprli v posamezne bokse približno po 50 ljudi in na tak način tudi verjetno lažje obvladajo, umirjajo, da ne pride do kakšnih eskalacij, izgredov, nezadovoljstva in tako dalje. Nehote me tak način spominja na živinorejce, ko zajamejo večjo skupino, ne vem, govedi in da jih lažje kontrolirajo, preprosto napravijo vmesne ograje na tak način, razbijejo veliko skupino na manjše, ki so seveda lažje obvladljive. Že dober teden dni se ponavlja zgodba, ko naši varnostni organi izpustijo proti Avstriji migrante, ti pa jim seveda ne pustijo vstopiti v sprejemni center v Špilju, temveč jih zadržujejo kar precej časa na nikogaršnji zemlji. Tudi danes, 5. novembra, je tako. Tule na nikogaršnjem delu zemlje med Avstrijo in Slovenijo je vsaj takih 1500 do 2000 migrantov. Zdaj so se že kar razbili tudi po bližnjem hribčku pod avtocestnim prehodom Šentilj-Špilje. Jih je kar precej, še malo pred tem je sonce ogrevalo ta del doline, zdaj se je že skrilo in seveda čakajo, da jih bodo avstrijski organi sprejeli v svoj sprejemni center v Špilju.
počasi bodo znova zagoreli kresovi, kajti noči so vse bolj hladne, tudi do minus 2 se spusti po noči živo srebro. Ta mladenič tukaj prav gotovo ne sodi med begunce. Njegov obraz mi pravi, da morda prihaja iz Afganistana. What do you want? Yeah. Pokazal mi je, da bi jedel pico verjetno in kaj popil, ker je lačen in žejen. Zanimiv pogled, v narekovaju na braniku domovine vojak, policist in carinik. To, kad sve na braniku varnosti naše domovine v primeru migrantske krize. Za konec še pogled na tako imenovani migrantski žled, ki se je zgodil v zadnjih nekaj dni na nikogaršnjem delu zemlje med Špiljem in Šentiljem, kjer pač begunci, migranti morajo čakati, da jim avstrijski varnostni organi odprejo vrata v svoj sprejemni center. Tam v daljavi je sicer kolona avtobusov, ki čakajo, da bodo odpeljali migrante iz sprejemnega centra v Špilju proti nastanitvenemu centru v Gracu, oziroma bližini Graca, pa vendar zaenkrat se nič ne dogaja. Sam center v Špilju je po tem, kar lahko vidim, precej poln. Z migranti napolnjen je pa tudi tale del nikogaršnjega ozemlja med Šentiljem in Špiljem. Čaka jih torej še kar nekaj debelih ur, da vstopi v Avstrijo, morda celo pozno po noči oziroma proti jutranjim uram.